Ne spoklani, svaka snaga proti Martin. Kako bi komentirali današnje tekmo i kaj pričakujete sredo, ko nas je pokalo že čaka tekmo tredi? Ja najprej bi čestital domačinu za dobro borbo. Mi smo se borili od začetka do konca. Tudi nismo popuščali niti malo. Tudi rezultat na koncu pove, da se nismo predali in zanesljivo na koncu zmagali. V sredo pa pričakujem eno težko tekmo, se vemo, da je Trebnje dobra ekipa, ampak kje drugega, ko na zmago, niti ne smemo razmišljati. Še kakšno vabilo za sredo? Jaz bi povabil vse naše zveste navijače na spredo spodbujati in da z njihovo pomočjo na koncu tudi se vrstimo v naslednji krok. Hvala. Čestitke še enkrat. Hvala.